Dober dan, dobrodošli. Na letošnjem Slowfestu smo se odločili, da bomo pozornost posvetili velikemu italijanskemu avtorju, in sicer Danteju Alighierijo. Ga poznate? Ja. In seveda poznate tudi njegovo največjo pesnitev, to je... Kako? V slovenščini? Božanska komedija, ja. Praznujemo namreč 700. obletnico smrti in zato smo se odločili, da bomo vam prikazali kratke odlomke iz Pekla, ne bo trajalo dosti, ne se bat. Jaz in tle gospa igralka italijanskega rodu in tudi zelo dobra poznavalka Dantevega dela, Sara Alzetta. Prebrali smo rekel, bomo neki verzo iz Pekla, ki ga Dante opisuje kot ogromen prepad v obliki obrnjenega stožca, ki se na široko odpira v črevo zemlje pod mestom Jeruzalem, na severni polobli zemlje. Ta podzemna votlina se je odprla, ko so Luciferja, izgnanega iz nebes, po uporu proti Bogu, vrgli v središče zemlje, kjer je potem zavedno obtičal. Na vratih Pekla je grozljiv napis, ki ga sigurno poznate, in je Lasciate ogni speranza o voi che entrate. Ste že slišali za to? Ja. V slovenščini je, kdor vstopiš, pusti zunaj upe vsake. In bi rekel, da gremo kar naprej in sicer začnemo. En applaus za gospo Saro Alzetto. Allora, Sara, come cominciamo? Che brano scegliamo? Kaj bomo za začetek? A me piacciono molto le malebolge. Le malebolge. Ok. Le malebolge. Vam bomo prebrali zdaj en odlomek. V italijanščini, potem v slovenščini. Izvolite. Hvala. Prosim. Malebolge. E 18° canto dell'inferno. Luogo è in inferno detto malebolge, tutto di pietra di color ferrigno, come la cerchia che d'intorno il volge. Quivi venimmo, e quindi giù nel fosso vidi gente attuffata in tuno sterco che dagli uman privati parea mosso, una latrina direi. E mentre ch'io laggiù con l'occhio cerco, vidi un col capo sì di merda lordo che non parea... Un attimo, è Dante questo? È Dante, il 18°, sì di merda lordo che non parea se era laico... Sì, ma ci sono studenti, insomma, adesso presentare Dante con la... Ma aspetti che controllo, V peklu je kraj z imenom zle kotanje, sam kamen, barve kot železo sive, zidovi vred, s katerimi obdanje. In ko sva gori, mi pogled zajame ljudi, kako duše se sredi govna, ki zdi se, da je iz straniščne jame. Ko dol iščem čez pasišča, polna glavo vzrem, ki drek tako jo maže. Sì, vabbè, però abbi pazienza, non è che possiamo incominciare così. Cerchiamo magari un altro brano, un brano che si... Ne, ste za to, ali vam je všeč ta, ne? Ja, je figo, ja, ne? Sam ne bi rad vam predstavil Danteja v tej luči, bi rad nekaj, qualcosa di più... 33°. 33°, sì. V tem spevu Dante opiše zgodbo o rivalstvu oblasti v Toskani med pomembnimi toskanskimi družinami. Zgodba o grofu Ugolinu, ki umre s svojimi otroki od lakote, zaklenjen v stolpu. Dobro, vabbè, prego. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendo la capelli del capo ch'egli avea di retro guasto. Poi cominciò, tuvò ch'io rinnovelli disperato dolor che il cor mi preme, già pur pensando pria ch'io ne favelli? Ma se le mie parole esser di enseme, che frutti infami al traditor ch'io rodo, parlar e lagrimar vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sei qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quand'io todo. Tu devi saper che io fui conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Or ti dirò
perché io son tal vicino. Ben sei crudel, se tu già non ti duoli pensando ciò che il mio cor s'annunziava, e se non piangi, di che pianger suoli? Io sentii chiavar l'uscio di sotto all'orribile torre, ond'io guardai nel viso a miei figliuoli senza far motto. Io non piangea, sì dentro impetrai, piangevan elli, e Anselmuccio mio disse: tu guardi sì, padre, che hai? Perciò non lagrimai io, né risposi tutto quel giorno e la notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio, come Samo trenutek, ker je pogreb tle. Zdaj Tako. funeral. Un attimo da je pauza. Sei in tema. tutti pronti a riprendere. Questo è il 33esimo. Vai, vai. Io non piangea, sì dentro impetrai, piangevan elli, e Anselmuccio mio disse: tu guardi sì, padre, che hai? Perciò non lagrimai né risposi io tutto quel giorno, né la notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso carcere, io scorsi per 4 visi il mio aspetto stesso, per lo dolor mi morsi, ed ei pensando che io il fessi per voglia di manicar, di subito le volsi e disser: padre, assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere spoglie, e tu le spoglia. Quetami allor per non farli più tristi. L'udì e l'altro stemmo tutti muti. Ahi, dura terra, perché non t'apristi? Poscia che fummo al quarto divenuti, Gaddo mi si gittò disteso ai piedi dicendo: padre mio, che non m'aiuti? Quivi morì. E come tu mi vedi, ved'io cascarli 3 ad uno, tra il quinto dì e il sesto, ond'io mi diedi già cieco a brancolar sovra ciascuno, e 2 dì li chiamai, poiché fu morti. Poscia, poiché il dolor poté il digiuno. Slovenščini. Zobe je dvignil grešnik iz divje hrane in si obrisal jih v lase lobanje, ki od zadaj grizel je v možgane, rekoč: veliš naj muke, ki nekdanje odstrl, ki znajo me v srce raniti, še brez besed, če le pomislim nanje. A če povest bi mogla obroditi sramoto izdajalcu, ki ga glojem, naj bo, če jok mi dal bo govoriti. Kdo si, kako prišel si k spodnjim rojem, ne vem, a da v Florenciji domovino imaš, spoznal pogovoru sem tvojem. Povem ti, da sem grof bil v Golino, načkof Ruggeri pa je tukaj, tale. Le čuj, kako prišla sva si v bližino. Kruci, čez oči ti solza noče, ko zamisli mojega srca nesrečo, če zdaj ne bo, kedaj se potlem joče. Zbudili so se, bil je čas, ko v ječo so ponavadi kaj jedi nam dali, a sen je vsem zapustil skrb skelečo. In čul sem, ko spodaj zakovali ta grozni stolp v mile otročiče. Molče obrnil sem pogled prepali, brez solz okamenel sem bil v obličje, a oni v jok. In Anselmuccio sede: kaj gledaš, oče, kaj ti je, zakliče? Požrl solze sem in brez besed ostal ves dan v noči sem sledeči, dokler spet zarje svit ni slinil blede. Zdanilo se je malo v kruti ječi in kot v zrcalo zrl sem iz temine v obrazkih 4 svojih obraz trpeči. V roke ugriznil sem od bolečine, misleč, da glad tako drobov je žremi, se oni uspno, molčanje krik prekine.
Oj, oče, manj hudo nam bo, verjemi, če nas spoješ. Telesa ta premrla si ti nadel nam. Ti nam jih odzemi. Umirim se, da bi žalost jih ne strla in 2 dni nismo nehali molčati. Kaj nisi kruta, zemlja se odprla. Ko pa 4. dan je bil pred vrati, moj gaddo se mi stegne pod nogami in reče zadnjikrat, pomagaj, ati, in tam umre. Kot mene zreš v tej jami, sem zrl, kako zapored je ugasnila trojica, 5., 6. dan. Z rokami že slep, je utipati sem trupla mila. 2 dni sem klical jih, ko so mi umrli. Bene, se mi zdi, ni prav, bom rekel, zelo sprosceno, non è proprio così rilassato questo canto. Magari se ce n'è uno, se proponiamo uno un po' più allegro, almeno un po' epico, non so. Ah, epico Ulisse. Ulisse. Ulisse epico. Ah, Ulisse. Però lei è incontentabile. Zgodbo Odiseja verjetno vsi poznate, ko je prišel domov, je potem spet odšel na pot iz radovednosti, katera seveda ga ni zadržala, da bi ostal doma in zato je umrl, ker je presegel meje, ki jih je postavil Bog. Hvala lijepa. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando pur come quella cui vento affatica. Indi la cima qua e là menando come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe che sottrasse me più di 1 anno là presso Gaeta prima che sì Enea la nomasse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, il debito amor, lo qual dovea Penelope far lieta, vincer potero dentro a me l'ardore che ebbi a divenir del mondo esperto, dei vizi umani e del valore, ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola dalla qual non fui diserto. Io e i compagni eravam vecchi e tardi, quando venimmi a quella foce stretta dove Ercole segnò i suoi riguardi. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi, che è del rimanente, non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente, considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. I miei compagni facio sì aguti con questa orazione picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino dei remi facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dal lato mancino. Quando n'apparve una montagna bruna per la distanza e parvemi alta tanto quanta veduta non ne avea alcuna, noi ci rallegrammo. E tosto tornò in pianto, che della nova terba un turbo nacque, percosse del legno il primo canto, 3 volte fe girar con tutte l'acque, alla quarta levar la poppa in suso e la prora ire giù come altrui piacque. Infin che il mar fu sovra noi richiuso. Invece Rogel zublja iz davnine prične drhteti, prelahno mrmranje kot plamen, kadar v sunku vetra gine, nato pa vrh nemirno se zamaje kot jezik, ki nerad besede loči in glas spusti. Ko sem zapustil kraje, kjer pustil leta Kirkini sem zloči, še preden gori blizu njega Eta ime je dal Enej mimoj doči, ljubezen do sinu, ne do očeta, ne do žene, ki naj na kraj življenja Penelopa bi z njo bila odeta. Ni mogla mi zatreti hrepenenja, da širni svet spoznal bi tuja mesta, krepost ljudi in vzroke pogubljenja. Morja široka me je vzela cesta, na eni ladji in s posadko malo, ki mi na koncu je ostala zvesta, otokov tam mi je oko spoznalo. Postarani in trudni do preliva smo oskega pripluli, kjer 2 brani Herkul zaznamoval je še za živa.
Bratje, ki ste v tisočiri nevarnosti pripluli do zapada, na večer svojih dni v tej kratki beri življenja, ki morda vam še pripada, čemu ne bi šli dlje in se spustili za soncem, kjer človeški rod ne vlada? Premislite, čemu ste se rodili? Ni vaš namen živeti kot živali, kreposti znanju naj bi vam služili. Za pot tovariše tako so vžgali ta kratki reki, da noben sili se zaustaviti več nismo dali. Na vzhod smo ladji premet sobrnili in vesel krila smo storili nori, ko levi strani smo vsedil sledili. Tu, glej, pred nami gora se pojavi, tako ogromne nismo še odkrili, vsa mračna risala se je v daljavi. Že vriskali smo, potlej v jok planili, ko je vihar prišel od zemlje nove in ladji kljun zatresel v besni sili. 3krat zasukal nas je in valove v 4. krn nam je navzgor obrnil, kljun pa navzdol, iz jeze pač, njegove. Nato nad nami val se je zagrnil. To se mi zdi tudi zanimivo. Vabbè, allora per finire questo piccolo intermezzo di Dante, che cosa facciamo? Facciamo magari un canto un po' più romantico. Ah, sempre il... Sì. Chiedo a quel ragazzo biondo. Dai, il più bello. No, rimani lì. Che canto faccio? Che rider. Allora, io vi propongo Bravo! E un applauso a Ronan. Un applauso. Bravo. Vuoi leggerlo tu? Tako, ja, 5. spev, to se mi zdi primeren, da zaključimo ta majhno spoznavanje Danteja. To je ljubezenska zgodba Piera in Franceske. Nežnost in obenem krutost te zgodbe, ta ga globoko gani in se potem Dante na koncu onesvesti. Prego. Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Stavvi minosso orribilmente ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo c'avvinghia. Dico che quando l'anima malnata gli viene innanzi, tutta si confessa e quel conoscitor delle peccata vede qual loco d'inferno è da essa, cignesi con la coda tante volte quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vanno a vicenda ciascuna al giudizio, dicono e odono e poi son giù volte. Ah, tu, che vieni al doloroso ospizio, disse Minosa a me quando mi vide lasciando l'atto di cotanto offizio. Guarda com'entri e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. E il duca mio a lui, perché pur gride? Non impedir lo suo fatale andare. Vuolsi così, colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Or incomincian le dolenti note a farmisi sentire. Or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venni in loco d'ogni luce muto, che mughia come fa mar per tempesta se da contrari venti è combattuto. La bufera infernal che mai non resta, mena gli spiriti con la sua rapina, voltendo e percotendo li molesta. E quando giunga davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmian quivi la virtù divina. E intesi che così fatto tormento hanno dannati i peccator carnali che la ragion sommettono al talento. Maestro, che son quelle genti che l'aura nera si gastiga? La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli a lotta,
fu imperatrice di molte favelle, a vizio di lussuria fu sì rotta che libito felicito in sua legge per torre il biasmo in cui era condotta, e lei Semiramis, di cui si legge che succedette a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il soldan corregge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sicheo, poi è Cleopatras lussuriosa, Elena vedi, per cui tanto reo tempo si volse, vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo, vedi Paris, Tristano e più di 1000 ombre mostrommi e non mi nommi a dito ch'amor di nostra vita dipartille. Poscia che io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. E cominciai, poeta volentieri, parlerei a quei due che insieme vanno e paionsi al vento esser leggeri, e si tosto come il vento a noi li piega mossi la voce: o anime affannate, venite a noi parlar, s'altri non niega. Oh animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso noi che tignemmo il mondo di sanguigno. Se fosse amico il re dell'universo noi pregheremmo lui della tua pace, poiché hai pietà del nostro mal perverso. Siede la terra dove nata fui sulla marina, dove il Po discende per aver pace co seguaci sui. Amor, ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nulla amato amar perdona, mi prese del costui piacer sì forte che come vedi ancor non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte. Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte. Quando io intesi quell'anima offense, chinai il viso e tanto il tenni basso che il poeta mi disse: che pense? Quando risposi io comincioi: oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai: Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo de dolci sospiri, a che e come concedette, amore, che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi nel tempo felice nella miseria, e ciò il sa il tuo dottore. Ma sa conoscer la prima radice del nostro amor, tu hai cotanto affetto, dirò come colui che piange e dice: noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto, come amor lo strinse, soli eravamo e senza alcun sospetto, per più fate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da contanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò, tutto tremante. Galeotto fur libro e chi lo scrisse, quel giorno più non vi leggemmo avante. E mentre che l'uno spirito questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men, così come io morisse, e caddi, come corpo morto cade. Tako sva iz kroga prvega stopila v naslednji krog, ki manjši kraj oklepa, a več gorja, kot kaže kriku sila. Tam že renči mi nos, zverina srepa v vhodu vpraša, kakšen greh te žene razsodi in odpravi z mahom repa. To je tako, ko duše v zlo rojene stoje pred njim, se vsaka razodene, a on veščak za grehe vse storjene presodi, v kakšen kraj pekla naj krene. Kolikokrat svoj rep okrog ovije, v ta isti krog bo v jame šla meglene. Pred njim ljudi se dolga kača vije, na sodbo gre po vrsti cela srenja, pove, posluša in pekel jo skrije. O ti, ki ondi stopaš v kraj trpljenja, mi dej mi nos, ko stopim mu nasproti, in od opravka važnega odjenja. Le glej, kako in s kom greš po tej poti, nikar slepiti širnimi se vrati. Ne kriči, se vodnik pošasti loti,
Nikar usodnemu poti ne krati, tam, kjer se more, vse, kar se jim hoče, je sklenjena in tu ni kaj vprašati. Že vpitje slišim tam, v nebo vpijoče, s poti, ki se odpira pred obema, neskončni jok mi čuti je mogoče. Prišla sva v kraj, kjer vsaka luč je nema in se rjovenje sliši, kot v širjavi vihar buči, ko z morja val posnema. Peklenski piš, ki se nikdar ne ustavi, v vrtinci trume duš pred sabo rine, vrti jih stresa in brez konca gnjavi. In ko na rob prepada z njimi šine, začujem stokanje in zob škripanje in čez Boga odmevajo kletvine. Uvidel sem, da v večno to vihranje obsojeni so grešniki meseni, ki strast jim omračila je spoznanje. Kdo mojster so ljudje v tej jati, ki v črnem metežu je kaznovana? Prva od teh, ki jih želiš spoznati, mi mojster ni odrekel pojasnila. Jezikom mnogim vladala je hkrati, pohoto, lastno je tako vzljubila, da greh si uzakonila je v postavi, misleč, da najde zanj opravičila. Semiramis je, zgodovina pravi, da sinu je bila soproga živa, zdaj sultan usedel se v nje državi. Ob njej je ta, ki v smrt odšla je kriva, ker senci je Siheja snedla obljubo. Glej tam, Kleopatra je čihotljiva, poglej Heleno, ki za njo v izgubo šlo toliko je hudih let. Ahila, glej tam, ki je iz ljubezni šel pogubo, tu Paris, tam Tristan, senc brez števila mi imenoval je s prstom vse kazaje, ki jih ljubezni slaje pogubila. Ko slišal sem od njega na vse kraje imena žen in vitezov slovita, v sočutje silnem tlak se mi zamaje. Vodnik, začnem, naj slišim, kaj trpita ona dva tam, ki tesno objeta, kakor igrača vetru se mi zdita. O duši veje trpeči, postojta, če zapreke ni nobene. O ti, ki se gojiš sočutje pravo in preko črnega tu hodiš polja, mi dva, ki sled pustila sva krvavo, da nama je naklonjen kraj vesolja, za mir bi tvoje duše ga prosila, ker z nama zelo čutiti te je volja. Moj rodni kraj je tamkaj, kjer obala morja odpira se vodovju pada, da bi s pritoki vred mu pokoj dala. Ljubezen, ki na žlahtnem klije rada, je usplala v njem za lik moj plemeniti. Oduzet tako, da mi srce prebada. Ljubezen, ki da ljubljenim ljubiti, me je za mik njegov tolikanj vžgala, da še kot vidiš je ne znam ugasiti. Ljubezen nama v kup je grob postlala, morilec ti pa v smrt v Kaini stori. In s to besedo duša je končala. Ko sem ta reveža poslušal gori, mi ni dejal, a jaz na to, joj meni, kaj sladkih mislih, kakšna sla goreča ju je pahnila v ta korak zgubljeni. Spet sem pogled obrnil na trpeča, rekoč, Frančeska, žalost jo navdala in solze toči tvoja mi nesreča. Povej, ko v milih vzdihih sta ječala, kako in kdaj ljubezen je storila, da plamen tihih želj sta si priznala. Ni večjih bolečin mi je dahnila, kot srečnih dni spominjati se v bedi, kar ti vodnika skušnja je naučila. A če tako te mika po tej sledi, kdaj najna ljubezen je pognala, naj bo, a solza tekla bo k besedi. Za razvedrilo neki dan sva brala, kak Lancelota je ljubezen vila, nič hudega sludeč, sama sva ostala. Ob branju večkrat sva oko sklenila, bleda v obraz, a tam ob eni sliki, eni, dovolj bilo je, da sva se izgubila. Prebrala sva, kako na smeh želeni ljubimec tisti je poljubil vroče, ko on, ki bo na vekomaj ob meni, je k mojim ustnam svoje dal tresoče, Galjot je bil pisar in to berilo. Več brati potlej ni bilo mogoče. Ko senca to mi je izrekla milo, tako je jokal drugi, da zgubljeno v sočutju mi telo ni več služilo in padel sem kot truplo pokošeno. Tako, to je bil konc. Za domačo nalogo boste napisali obnovo, ne? Lep pozdrav vsem, hvala lepa, da ste se še malo ustavili tle z nami. Saluto a tutti e ciao. Ciao. Ciao.